Beletrina, uživo. Pravkar je izšla knjiga Skozi gosto noč, zelo nenavadna. Jaz take knjige, priznam, še nisem videl. Pisma med očetom in hčerjo. Danes je večji, pravzaprav, neverjetnost, da bi bila korespondenca med očetom in hčerjo objekt literature. No, ampak srednji junak, ni kdorkoli, je Boris Furlan, slovenski intelektualec, Tržačan, ki je pred fašizmom se zatekel v Ljubljano. Bil je pravzaprav idealni lik, namreč univerzitetni profesor, mislec, med vojno emigriral skupaj z vlado in bil potem v New Yorku in Londonu, bil član vlade, podpiral partizansko gibanje, se leta 45 vrnil, postane profesor oziroma rektor oziroma dekan pravne fakultete. Leta 48 ga obsodijo na smrt kot izdajalca domovine oziroma sodelavca imperialnih sil. Pošljajo ga v zapor in ko pride iz zapora, je pravzaprav stališče knjige nenavadno. Vse, kar je v njegovi glavi, je, kako bi pisal pisma hčeri. Zakaj je bilo, odkje je izvirala ta silna, kako bi rekel, silen smisel življenja, hči je živela po Ameriki. Dobar dan. Hvala, sem z zanimanjem poslušala ta tvoj oris. Torej, dr. Boris Furlan je bil leta 47 obsojen na smrt, potem pa so mu to spremenili v 20 let zapora. In ko je bil tako bolan, da so se bali, da bo izdihnil, so ga poslali v bolnico. In v tem je pomemben razlog, odkot ta motivacija za pisanje pisem. Prvič, ker ne more čisto nič drugega početi. Ker leži eno leto, ne more vstati, ne more hoditi. In je to pravzaprav edina dejavnost. Drugo, v zaporu pravzaprav ni mogel pisati razen drobnih čečkarij. Verjetno nekaj dopisnic. Pa popisal je margine v Bibliji, ki so mu jo dovolili imeti. Drugač pa ni mogel pisati pravih spisov, recimo pisanskih ali kakšnih drugačnih. Naslednji pomemben razlog je, da je bil profesor Furlan zelo rad profesor. Nekje je zapisal, da kaj je na svetu lepšega kot učiti mlade filozofijo. Bil je skratka rojen in izvežban profesor, ki mu je pač zaradi tega, ker je bil tako surovo kaznovan, zmanjkalo možnosti, da bi bil profesor. In sreča v nesreči, imel je hčerko, ki je z veseljem brala vse, kar je napisal, in to tudi filozofskega. Se pravi, da gre v tej korespondenci, ki sta nam jo zapustila, pravzaprav za filozofska predavanja, ki so jasno posejana z vsakodnevnimi dogodki najrazličnejših sort in žanrov. Zdaj, ta pisma pravzaprav ilustrirajo duh časa. Kako je teklo življenje pod vladavino Borisa Kidriča in Edvarda Kardelja? In kaj so bila, bi rekel, ta vsakdanje okupacije ljudi, ki so bili pravzaprav iztrgani? Kaj se je zgodilo pravzaprav nekomu,
ki je bil, rečemo, svetovljan, na nek način tudi malo bon vivana, človek s knjižnico, z miselnim svetom. V kaj je padel, ko je prišel iz zapora? Glejte, Furlan je pisal kot kaznjenec. On do konca življenja ni bil oproščen prestajanja kazni. Kar pomeni, da so vsa njegova pisma cenzurirali oziroma kontrolirali, prebrali, verjetno kaj zaplenili, prečrtali in tako naprej. Dobro, tudi če ne bi bil kaznenec, če bi bil običajen državljan, bi ta pisma kontrolirali, kot so vsa pisma, ki so potovala iz domovine v tujino. Šlo je namreč za režim, ki se je naravnost patološko bal vsake kritične besede. Ne? No, ker to oba dva vesta, on in hčerka, se seveda izredno izogibata kakršnikoli kritični, direktni kritični besedi o ljudeh, ki vodijo ta režim, ki so izvedli revolucijo, ki so zdaj pognali v revščino večino prebivalstva s svojimi eksperimenti in tako naprej. Ampak to direktno kritiko nadomesti z opisom stvarnega življenja, kakršnega pač so mu dodelili. Ne? To se pravi, da z opisi revščine, iz prav dobesedno bede, svojega socialnega položaja, gre namreč za človeka, ki živi kot občinski revež, ker dobiva samo neko podporo socialno, ki ni imena vredna, in ki živi, kot pravi, od miloščine in milodarov. Glej, da malo pojasniva duh. Dejva. Pride torej profesor po letih zapora samice trdega režima domov. Ja. Skratka, navajen misliti, študirati. Ja. Kjero knjigo vzame v roke, kaj potem bere? Knjig ne more jemati v roke, ko pride domov, ker nobene knjige ni več. Vse knjige so zaplenjene. Tudi pisalna miza? Tudi pisalna miza je zamenjena, soba je zamenjena, vse stanovanje je zamenjeno, spodne hlače so tudi zamenjene, peresa, pisalni stroji, skratka, njemu so pobrali čisto vse premoženje. Torej, lej, bom rekla, kakšno knjigo vzame. Nekaj knjig so njegovih, iz njegove knjižnice, so mu poskril in prišparal prijatelji. Potem jim je imel nekaj prijateljev, ki so za namesto njega hodili v knjižnico in si sposojali. A ne? Tako da, ko se odloči, da bo profesor svoje hčerke filozofije, iz knjižnic dobiva knjige, ki si jih je zaželil brat. Njegova velika ljubezen je recimo Pascal. Treba je pa povedati, da on zelo veliko literature pozna in zna na pamet, tako da recimo, ko piše pisma, še v bolnici leže v posli, citira Fausta, citira Šekspira, citira Baudelaire, Verlaina in Gradnika. Lojza Gradnika. Tist, kar je bilo vse na pamet. Usupljivo, ja. Poleg tega je bila njegova agonija zdravja. Ja. Človek, ja, je grozljivo, ko bi rekel, dobesedno razpadal na nek način, a ne? Funkcije so mu pešale ena za druga. Na kar tisto, kar je mene po svoje še dodatno šokiral, ko ne ve, kako bi preživel in piše, daje mu neke tablete, neka zdravila in potem piše hčeri, če bi lahko za ene tablete poskušale dobiti navodila za uporabo. Pri nas so imeli zdravila, brez da bi vedeli, kako jih predpisovati. Ja, to je skrajno mučno. Torej, ta človek je hiral potem do konca življenja. Umrl je 10. junija 1957 in je pač
se pomikal od ene zdravstvene krize v drugo zdravstveno krizo. Ne? Vsake tog časa mu je kdo, poleg knjig in oblek in vsega drugega, kar človek potrebuje za vsakdanje življenje, prinesel tudi kakšna zdravila. In pogosto je se dogajalo, da za ta zdravila niso vedeli in niso znali jih uporabiti. In niso vedeli. Skratka, on je svojo hčero zelo pogosto prosil tudi za zdravstvene nasvete izdaljave. Obišči kakšnega kardiologa, povej mu, kakšna je moja slika, kaj bi se dalo storiti. To je ena najtežjih opravil, ki jih je morala ona opravljati. A ne? Ona je veliko lažje zbirala stara oblačila, stare čevle in iskala kakšne članke, ki so mu prav prišli, in knjige. Ga spraševala o profesorjih in o literaturi, ki jo mora preštudirati. Ona namreč študira filozofijo. To, da se je pa morala, da je pa morala iskati zdravnike, je bilo pa verjetno posebej težavno. In ko je morala iskati zdravila, tudi seveda nadpovprečno drago. Oblačila je namreč dobila zaston, ker je izbirala stara oblačila zanga. Medtem, ko zdravila je seveda morala kupiti. Tiste prosil hčero, ne mu pošle izrecno stare za krpane rjuhe. Stare za flikane rjuhe, jaz, tako. Pa kakšno staro gumijasto cev za vrt zalivati. Pa tudi kakšen robec bi prav prišel. Tako, ja. Zdaj, na nek način tisto minimalno, bi rekel, sredstvo za preživetje, se podobno je bilo v Rusiji, v času njihovega disidentstva, je, da si imel vsaj minimalni krog, ki kolegov, prijateljev, so te vsaj delno podpirali. Njega je rešval prijatelj iz Trsta, ja, ki mu je nekoč celo podaril radio, ki se ga izjemno želil. Radio in pisalni stroj. Ampak ja, zdaj, če pomisliva to tragedijo, tako se je želil radio, potem pa nekje piše, da ga je mogel prodati. Ja. Torej, po enem letu bivanja doma v isti sobi s štiričlansko družino svojega sina, si je izboril pravico do svoje sobe in to sobo je bilo treba opremiti, in ker ni imel denarja, se je odločil, da bo prodal radio, da si bo kupil najnujnejše stvari, da bo. V to sobo je namreč lahko postavil samo postlo, ki so jo prepeljali spod strehe. Ta mizernost tega življenja se kaže, ko mu pošle zet svojo fotografijo, uh-huh, in pa on sklene, da ga bo dal v okvir, yeah, se nima denarja za okvirja, yeah, in vzame okvir za starim stricem, umakne strica in da zeta. Mislim, da se smejeva. Ja, mi da se smejeva. Ampak, ja. Je pa, glej, pri teh pismih je bilo meni nekaj nenavadenega, ko ponavlja isto željo skozi več pisem. Ja. Kaj je bilo to? Ja. Pisem ni dobila šči? Torej, nektera pisma so bila, jasno zgubljena ali jih ni dobila. V tem primeru sta bila zmenjena, da si ponovno napišeta to, kar sta napisala v prejšnjem pismu. Treba pa je po pravici povedati, da je pač to pravzaprav v naravi korespondence, a ne? Da se človek ponavlja. Tako, ko se v življenju ljudje, ki so veliko skupaj, pač zmeraj znova ponavljajo iste stvari. Posebej še, če se jim v življenju v resnici ne zgodi kaj posebnega. Ne? Ta človek je vendar živel eno tako introvertirano življenje, da je pravzaprav ta krog opisovanega relativno mejhen. Ne? Zdaj, a si pomislila, da je mogoče to njegovo, ki si boš rekla, hiranje, bilo tudi posledica celotnega miljeja, v katerem je bil. Skratka, on pravzaprav ni bil na varnem v lastni hiši. Ne?
Skratka, celo lastni otroci, sinovi so ga uvajali. Ja, oba sinova sta ga uvajala Udbi in kontrolirala in sporočala, kar je bilo pač treba, kar sta mislila, da je treba sporočiti. Ja, gotov je tudi to, torej jaz sem pomislila, ko sem zaznavala pač ta ponavljanja, ne, ki so občasno malo duhamorna za bralca, bova že priznala, da je on po svoje hotel tudi utrujati cenzorje. A ne? Včasih z gostobesednostjo, pa s kakšnimi ponovitvami, filozofskimi ocvirki, ki so malo težavnije, pa včasih malo bolj kompliciran napiše, zato da briše sled za sabo, oziroma da nekako omami, a ne v eno nepozornost tistega, ki hodi za njim in opreza za njim in ovaja ali kontrolira. Ker si je očitno res izmišljeval ezopski jezik, nekje omenja, reče, ni samo Hitler, ni bil edini, ki je zažigal in nič vok. Ja. Skratka, že dolgo ni bilo Hitlerja, zakaj bi ga sploh omenjal. Ja. Ja, pozoren bralec seveda najde zelo lepo zasukane stavke kritike na življenje in državo, v kateri je pristal. Jaz sem o tej bolezni nekaj mi ni šlo v račun. Najprej ga dajo peklenski režim samice brez tako rekoč sogovorcev. Ja. Potem, ko jim tako rekoč umre v zaporu, ga pa zdravijo. In za tiste čase je bilo najbolj celo dobro, če so mu dali kirurga Lavriča, ki je tudi Tita operiral. Mu nudijo najboljšo. Bi rekla, da je bila to strategija, kako obračunati sovražniki tako, da čim del trpijo. In spomnim se namreč Roja Medvedjeva, ki je pisal o stalinizmu in nekje omenil, kako je Stalin imel navado, da je kakšnega svojega ministra, visokega funkcionarja partije, ki se znajdu v nemilosti, ko ga bi mogel pokončati in recimo on zboli težko na srcu, kar ga Stalin pošle k najboljšim zdravnikom v Anglijo in ko se vrne zdrav nazaj, ga bo obsodil na smrt. Skratka, jaz bi v tem videl pravzaprav egzemplar, bi rekel, preživelim, ostalim, ki niso sledili duhu partije. Možno. Torej, jaz sem pomislila na nekaj drugega, če dovolj že bom povedala. Jaz mislim, da so bili zdravniki in zdravstveno osebje z redkimi izjemami globoko zgroženi, ko so ga dobili v bolnico. In da so se potrudili zanga po najboljših močeh. Zato nimam nobenega dokaza, ampak zdi se mi, da jim je usoda tega človeka segla v dno duše, a ne? In da so se izjemno trudili, da bi ga rešili. Najprej so seveda izjavili, a ne, da je to izgubljen primer. No, potem so ga pa rešvali in rešili za 6 let. Hvala Bogu, ker potem je v teh 6 letih lahko napisal nekaj zelo dobrih pisem, bova rekla, ne? Pa še Dekarja je prevedel. Ja, pa še Dekarja je prevedel, tako. Vmes je pa preštudiral še Pascala in ne vem še koga vse, a ne? Tako da je opravil kljub vsemu še veliko dobrega dela. Bilo je zanimivo, kako si je iskal v tem času, ki je bila pač popolna zapora uvoza tujih knjig ali pa sploh še tist, kar je bilo, so iz knjižanc pometali. Kako je prosil hči, če mu pošle stare izvode magazinov ali pa literarnih dodatkov. Časopisov. Raznih prilog. Pa tudi kriminalke. To se mi je zdelo zelo
prikupno. In... V bistvu v tej najbolj nemogoči situaciji si vse najdel neko ja, vedrino. Ja, tako. Ja, je rekel, mislim, podnevi pač študira filozofijo in piše o filozofiji, po noč rabi pa kaj lažjega in takrat bere časopise, priloge in kriminalke, če kje kaj dobi. Kakšno penzijo je imel, kakšne podpore je imel? Večino časa je bila njegova podpora 1600 dinarjev. Jaz sem se potrudila narediti neke primerjave, a ne, in sem zvedla, da recimo je Prežihov Voranc za eno črtico dobil 8 ali 10 tisoč dinarjev. Skratka, to je bila več kot mizerija. To je bilo, mislim, to je bila smešna vsota. In potem je ta mož prosil hčero, če mu pošle po $5. Po $5, ja. $5 je bilo zanj že pravo bogatstvo, ja. Čeprav, sploh to pomoč mu je pa omogočila ameriška okupacija, ne? Oziroma angliška, angloameriška. Tako. Trsta. Tako. Večino te pomoči, ki jo je dobival preko Trsta, kjer so pač podjetni ljudje, podjetni trgovci organizirali pakete, ki so jih pošiljali potem v Jugoslavijo in so za pomoč pač sorodnikom in prijateljem. Ja. V bistvu, če tako pomisliva, je mogla biti tudi dejansko horo, če uporabljam angliško besedo, kot gospoščka imel 70 kravat. In pride iz zapora, samo še obleke povrati. Ja, tako, ja, ja. Ja, zelo rad je imel metuljčke na teh starih uradnih fotografijah. Je ponavadi s metuljčkom, a ne, in zelo čedno oblečen. Bil je zelo čeden gospod in se je rad čedno in lepo oblačil. Se pravi, vse to, kar je imel, samo sistematično uničil. Eno od mnogih ponižanj, s katerimi so ga... Ne samo kaznovan, bil je tudi ponižen na celi črti. Ja, na celi črti. Zakaj si izbrala naslov Skozi gosto noč? Skozi gosto noč so besede, ki sem si jih sposodila pri Christopherju Fryju. To je en angleški pisatelj, dramatik iz 20. stoletja, ki je znan po svojih izrazito poetičnih dramah. In ena njegovih najbolj slavnih iger je The Lady is Not for Burning. Udovič je to prevedel kot Gospa ne bo zgorela. To je gledališki komad, ki ga je Furlan šel gledat po dolgih mukah. Bil je namreč človek, ki ga je zaradi tega, ker so ga enkrat poskušali ubiti, se je nedopovedljivo bal ljudi in množic in ni prenesel večjega števila ljudi in njihove bližine. No, skratka, potem je enkrat le premagal te panične napade in je šel v gledališče in gledal je to Frajevo dramo. In je bil popolnoma prevzet in je v gledališkem listu prebral tiste dele teksta, ki so bili objavljeni in je v pismu svojih hčerki v Ameriko nekaj teh verzov oziroma odlomke iz te igre citiral in med njimi je tudi odlomek, ko glavna junakinja te drame reče: Ubogi oče, in vendar je šel skozi gosto noč. Pardon, in vendar je šel skozi zdanost
kakor skozi gosto noč. In meni se je zdel to tako ustrezno usodi tega nesrečnega profesorja, da sem se za to gosto noč odločila kot naslov njune knjige. Okay, hvala za pogovor. Zdaj, bralcem pa se je to opozorilo. Ne? Knjiga je rekel, odličen prikaz, ne bi ti rekel, stanja duha in stvari, recimo v začetku 50-ih letih na Slovenskem, v situaciji, če kogar zanima, v kakem položaju so bili disidenti, ljudje, ki režimu niso bili po volji. Je pa res, da knjiga pravzaprav ni bralni užitek, ni knjiga, ki jo bi požrl naenkrat, ampak v resnici trpiš skozi to branje. Trpiš in tega se seveda ne da lahkotno napisati. Tudi Kolimske zgodbe, ne, največji roman Gulagov je narejen tako, debela knjiga špehom, ki se bere s trpljenjem in počasi. Ne. Skratka, je pa knjiga, ki je vsekakor je vredno prebrati tudi z omažem do izjemnega fulana, ki mu je kljub uspehu uspel preživeti toliko let v teh pogojih in s tem nam je dal svojo dediščino pričevalca časa. Beletrina, uživo.